Ju, a še vladam so petih. Ju, garaža, prinesi cash. Kaj bom zdaj, rabim ključ, da zmagamo sam. Maga panič, on ima preveč zavarovano, da bi mi kar tako odnotro udaril. Magdo, kak plan? Ja, ne vem, jaz sem se naučila hacka pred kratkim, mogoče bo to kje pomagalo. Mislim, da druge nimamo, pizda, dajmo. Dobre. Ju, a še vladam so peti. Ok, od petih v garažu. Daj, mi jih moramo poklicati. Kaj bomo zdaj zaključil? Rabimo, da ga zmagamo. Mislim, rabimo, da ga zmagamo. Oh, shit, kaj delam? Kaj bomo zdaj? Dani, fuck, general, stari. Kaj bomo zdaj zaključil? Rabimo, da zmagamo, ampak paniš ga malo. Ti pa dlejo, stari.